Prejšnje dogodke in razmere v policiji nam je opisal eden od policistov. Njegovo identiteto smo zaradi možnih sankcij zakrili. Najprej njegov komentar na poziv premijeja, da mora notranji minister ukrepati zoper vodstvo ljubljanske policije. Ja, jaz mislim, da je tukaj kaj drugega v ozadju. To je kot prvo. Se pravi, zdaj hočeš ukrivdo prevaliti na policijo, predvsem na ljubljansko policijo. A zdaj točno kakšne namene imajo, ne vem povedati. Lahko verjetno, da bo spet zamenjali vodstvo. Dejstvo pa tudi, da tu preusmerjajo pozornost z, bom rekel, z svojim ravnanjem, kakršnega oni pač imajo, pa povzročajo, bom rekel, revolt pri ljudeh, preusmerjajo pozornost, da so ljudje pač bolj osredotočeni na policijo namesto na njih. Je bilo ravnanje policije včeraj sorazmerno in strokovno? Ljudje se morajo zavedati, da policija ni proti ljudem, niti proti protestnikom, ne. Ampak imamo pa svoje naloge, ki jih pač moramo opraviti. Na primeru pač obvoznice, ko se je prišlo do tam, se treba zavedati, da bi lahko prišlo do množičnega naleta, do povoženja, lahko bi tudi kakšna oseba še umrla, ne, poleg tega, tako da tam so bili pač dolžni zagotoviti, bom rekel, množično kršitev jedoma, ne, oziroma to odpraviti. Policisti so bili za notranjega ministra tudi Mevže in lenuhi. Nije, tukaj se sam vidi pač, bom rekel, njihov nivo inteligence pa kultura, ne, kakšen nivo izražanja imajo. Spogledajte na to, da so oni na oblasti, ne, pa da so oni tisti, ki v bistvu na nek način upravljajo z celim državnim sektorem. Se pravi, vpliv politike na naše delo je, bom rekel, zadnje čase prav neverjetno. Ne. Marsikdo, ko ima 30 pa več let dela v policiji, pove zadnje cajte, da kaj takega še pa ni doživo. Ljudje, bom rekel, odhajajo v pokoj za tega, ker pač ne zdržijo več. Dobesedno pa tako je, da so praktično, bom rekel, ti pritiski močni in si hoče podrediti policijo kot organ v celoti. Ne. Se pravi, hoče imeti popoln protok informacij, da točno vejo zopr koga se, kaj vod, kakšne postopke nabirajo hkrati material za svoje politične nasprotnike. Po drug stran prihaja rečmo do obremenitev na, bom rekel, na policijskih postajah, zato ker so zdaj prioritete, recimo to, da je, ne vem, poškodovana tabla SDS, ne. Recimo v primeru rečmo policijske postaje Trbovlja, ne, ker so naredili ta kljukas križ državni sekretarki Alenki Forte, so upravili čez 100 razgovorov, da bi ugotovili, kdo je zdaj ta kljukas križ narisal, čeprav gre praktično za minorno zadevo, ne, če gledamo pač po institutih, rekel, nekega kaznovalnega prava. In aretacije rumenih jopičev na alternativni proslavi 25. junija. Glede upravičenosti ravnanja policije je dvomil minister. Direktor policije je odredil strokovni nadzor nad delom PU Ljubljana. Tukaj se tudi vidi besedno zloraba oblasti oziroma zloraba pozicije nekoga. Če bila zadeva dobro in uspešno upravljena, policisti so tam zagotovili javni red in mir. Šlo je za precej rizično situacijo. Zadeva je bila strokovna, zadeva je bila zakonita. Grožnje oziroma provokatorji so bili odstranjeni, kar je povsem običajno z normalno policijsko prakso, pri nas pa pri drugih državah. Uporabljena je bila najmanjša možna sila, ki se je zato zagotovil. Po drugi strani se pa potem bil očitek, da zadeva, bom rekel, je bila nestrokovna in so zato vodilne osebe v PU Ljubljana dobili rumeni karton. Bom rekel, prav neko strahovladje vlada v naših vrstah, recimo zadnje cajte nastavljajo pač kader, ki dejansko samo njim, bom rekel, pomeri brez potrebnih izkušenj, brez potrebnih znanj. Recimo med drugim določene uslužbence v policiji, ki se zdaj zaposli ali pa bi bili prerasporejeni, mora nujno iti v pregled do generalnega direktora, da on sam odloči, ali je oseba ustrezna ali ne. A tega prej ni bilo? Ne, tega prej ni bilo.